Danes so po Murskem dnevniku prejeli dve odločbi. Občinski praznik v Ljutomeru. Poostren nadzor policije. Prihaja nov vročinski val. Vreme jutri bo pretežno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Orhideje podjetja Ocean Orchid so še letos aprila krasile baziliko svetega Petra v Vatikanu. Zdaj podjetju iz Dubrovnika grozi prepoved delovanja. V podjetju vseeno verjamejo, da bo država ugodila njihovi pritožbi. V podjetju Ocean Orchid so meseca maja prejeli dve odločbi, ki bi lahko odločilno vplivali na njihovo prihodnost. Podjetje je prejelo dve odločbi. Ena je vezana na uporabo geotermalne energije, druga je pa vezana na naše izpustne odcedne oziroma vode, ki so ostanek od namakanja orhidej. V Sloveniji so te vode obravnavane kot industrijske odpadne vode. Težava nastane zaradi tega, ker je rastlinjak smatran kot stavba in ne kot kmetijski objekt. Zakaj jo smatramo kot industrijsko odpadno vodo? Tu pa dejansko leži srž problema. To je zato, ker je v Republiki Sloveniji rastlinjak stavba oziroma naprava, ni pa kmetijski objekt. Po njegovem mnenju bi kmetijsko ministrstvo v preteklih letih moralo storiti več. Sedaj poskušajo rešiti, kar se rešiti da. Moram povedati, da trenutna kmetijska ministrica gospa Aleksandra Pivec vsekakor razume problem in ga bomo rešili in ga rešujemo. Ne nazadnje tudi v sredo ta teden imamo že, mislim, da je nek 7., 8. Sestanek na to temo, torej zadevo okrog stavb in razvrščanja objekta rastlinjaka bomo uredili. Podjetje je že leta 2005 vložilo vlogo za koncesnino. Ta jim je bila dodeljena šele leta 2016. Leta 2016 so nam pa podelili tako količino, dovoljeno količino, ki je bila nižja od načrpane leta 2015 in leta 2014. Torej, kot če bi zavestno vedeli, da nam bodo malo ponagajali. Po koncesijski pogodbi količina načrpane vode ne bi smela presegati 189.216 kubičnih metrov na leto. To je skoraj 100.000 manj kot podjetje potrebuje za normalno delovanje. Menjava toplotnega vira bi lahko bila za podjetje pogubna. Ker pa je seveda stroškovno gledani zemeljski plin, tako velik strošek ne vidim svetle prihodnosti za naše podjetje, če to naredimo. Plus, zakaj bi nadomeščal obnovljivi vir energije, kot je geotermalna energija, z virom, ki bi dodatno spuščal CO2 v naravo. Ferenčak verjame, da bo država naposled ugodila njihovi pritožbi. Pričakujem predvsem zdravo kmečko pamet, oziroma celo zahtevam, da se naredi obvezna razlaga zakona, ki nas bo potem pravilno uvrstila, pravilno seveda okarakterizirala naše izpuste, pravilno tudi ovrednotila geotermijo in potem ne vidim nobene težave in nobenega zadržka, da se ne bi obe dve pritožbi odločile v našo korist. Je pa zaradi birokracije na nitki donosen posel švedskim gigantom IKEA, ki bi prinesel dodatnih 40 zaposlitev. Država je ne nazadnje nam garantirala že 2 milijona evrov subvencije za to naložbo, ki bi bila reda 10 milijonov evrov v osnovno sredstvo. Plus nekje 5-letna kupoprodajna pogodba, ki pa gre med čez 30 milijonov na letnem nivoju. Čeprav se je podjetje znašlo v neprijetnem položaju, pa za zdaj še ne razmišljajo, da bi svojo proizvodnjo preselili v sosednjo Avstrijo. V Ljutomeru se bodo v sklopu občinskega praznika, ki bo potekal od 27. julija do 4. avgusta, zvrstili različni dogodki. Kot pravijo, na občini se bo za vsakega našlo nekaj. To soboto se bo v Ljutomeru pričelo praznovanje občinskega praznika, ki bo trajalo vse do nedelje 4. avgusta. Zanimivih dogodkov ne bo manjkalo. Za nas so vsi dogodki izjemno pomembni, kajti seveda pripravljamo jih skupaj z predstavniki društev, z vsemi inštitucijami, zavodi, ki deluje na našem območju. Seveda smo tudi zelo veseli, kajti vsako leto se zgodi tudi razglasitev obrtnika leta in kar nekaj teh obrtno-podjetniških tem je, predvsem s poudarkom na razvoju turizma, ki jih želimo podariti v sklopu praznovanja občinskega praznika. Glavna slovesnost bo na vrsti v petek 2. avgusta. Seveda se veselimo našega slavnostnega dneva, ko podelimo občinske nagrade in priznanja, ter seveda, kot se že omenjeno, obrtnika leta in pa izjemno lepa prireditev je tudi občina na prostem, kjer se na glavnem trgu družimo skupaj z tistimi, ki res pač oblikujejo oziroma kreirajo tako prijetno življenje v naši občini. Občinski praznik
praznik je tudi priložnost, da se ozremo v preteklost in ocenimo upravljeno delo. Jaz seveda imam svojo oceno zaradi tega, ker v 9 letih županovanja približno lahko oceniš, kaj se je seveda zgodilo, tisto, kar je razvojno za neko lokalno skupnost in kako poteka življenje v skupnosti. Moja ocena je sigurno zelo dobra, kajti ta prispevek teh pobud, predlogov, tako strani obrtno-podjetniškega sveta, podjetnikov, obrtnikov, polna poslovna cona, polna stanovanska soseska, to so zelo dobri in spodbudni znaki, da se k nam priseljujejo tudi mlade družine od drugod. Kot pravi Olga Karba, je investicij pri njih vse več. Letos smo že predali svojemu namenu iz celotno komunalno infrastrukturo v naselju Babenci. Sedaj v sklopu občinskega praznika predajamo komunalno infrastrukturo v novi stanovanski soseski. Potem bomo tudi odprli 2 prenovljena mostu. Smo imeli žal v lanskem letu vremenske neprilike. In pa seveda delamo zelo intenzivno tudi na novi poslovni coni, kjer se že pogovarjamo z resnimi interesenti za izgradnjo tako infrastrukture, kot tudi objekta. Dogodke ob občinskem prazniku bodo v soboto uradno odprli s koncertom skupine Prljavo kazalište. Policija od včeraj pa do nedelje izvaja poostren nadzor nad tovornimi vozili na avtobusi. Policisti bodo v okviru mednarodne akcije Truck & Bus v tednu od 22. do 28. julija pri voznikih tovornih vozil in avtobusov preverjali spoštovanje cestno-prometnih pravil. Pozorni bodo predvsem na kršitve, ki so povezane s časom trajanja vožnje ter obveznimi počitki in odmori voznikov, manipulacijami, zapisovalnimi napravami in tehnično brezhibnostjo vozil. Kontrolirali bodo še ustreznost listin in pozornost namenili pravilnemu nalaganju in pritrditvi tovora ter preobremenjenosti vozil. Med akcijo bodo preverjali tudi, ali vozniki tovornih vozil med vožnjo na nedovoljen način uporabljajo mobilne telefone in ali so pripeti z varnostnim pasom. V 5-letnem obdobju 2014 do 2018 je zaradi voznikov tovornih vozil umrlo 21 pešcev in 17 potnikov. Umrlih voznikov tovornih vozil je bilo 13, največ v letu 2018. Vozniki avtobusov so bili letos udeleženi v 169 prometnih nesrečah, od tega so jih povzročili 70 oziroma 41%. V prometnih nesrečah, ki jih je povzročil voznik avtobusa, je letos umrl en udeleženec in sicer voznik avtobusa, noben udeleženec ni bil hudo telesno poškodovan. Je pa bilo lažje poškodovanih 25 udeležencev. Evropo v teh dneh zajema nov vročinski val. Vročina se bo stopnjevala tudi pri nas. Po nižinah zahodne in osrednje Slovenije bodo temperature do petka dosegale do 35 stopinj. Iz Afrike v Francijo, Španijo in osrednjo Evropo doteka zelo vroč zrak. Pri nas bo vročina izrazita v zahodni polovici Slovenije, na vzhodu pa bo hladneje, tam bodo najvišje temperature dosegale do 33 stopinj, piše STA. Ob koncu tedna pa bo vročina nekoliko popustila, padavine bodo znova verjetnejše. Na Arsu dodajajo, da se bo vročina prihodnji teden vrnila. Zvišuje pa se tudi temperatura vode. Večina rek se je v Sloveniji že segrila nad 18 stopinj, najtoplejše celo nad 24 stopinj. Tudi jezera imajo do 24 stopinj, morje na slovenski obali pa ponekod tudi 27 stopinj Celzija. Nacionalni inštitut za javno zdravje ob napovedanih visokih temperaturah opozarja, da lahko vročina najbolj prizadene starejše in otroke ter bolnike z obolenji, ki vplivajo na uravnavanje toplote v telesu, na mobilnost in sposobnost presojanja. Med bolj ogroženimi zaradi vročine so tudi delavci, ki delajo na prostem in prebivalci mest. Nacionalni inštitut za javno zdravje zato svetuje, da v času največje moči sonca med 10 in 17 uro poiščete senco, se zaščitite sončnimi očali, pokrivalom, primernimi oblačili in zaščitno kremo z zaščito pred UVA in UVB žarki. Faktor omenjenih krem mora biti najmanj 30. Opozarjajo pa tudi, da se v vročini hrana hitreje pokvari, zato bodite pozorni na njeno varnost in pravilno ravnajte z njo, zdravila pa shranjujte na primerni temperaturi. Na Sobota Info poročajo obsežni sečni dreves na eni od soboških ulic. Kje točno se je to zgodilo, preverite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice.
Jutri bo pretežno jasno, kot že omenjeno, je pred nami nov vročinski val, več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okrog 34 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 29 v Radencih in Murski Soboti, 30 v Lendavi pa 31 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno. Najnižje jutrne temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli 17, dnevne pa od 32 do 33 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo sončno in vroče, v petek popoldne bodo možne nevihte. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 17 do 18, čez dan pa od 31 do 34 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi še naprej, jutri pa bo z vami Anja Vučkič.